Iz današnje seje državnega sveta bi izpostavil dve točki. Najprej obravnavo poročila Agencije za upravljanje kapitalskih naložb. V zvezi s tem poročilom se je razvila zelo vsebinska in obsežna razprava. Poročilo je bilo deležno načelno pozitivnega stališča državnih svetnikov. Ob tem je stekla beseda tudi o intenzivnem ukvarjanju državnega sveta s problematiko upravljanja z državnimi naložbami, tudi kritično stališče do agencije in izpostavljeno je bilo tudi kritično stališče do ideje o ustanavljanju novega holdinga. V vsakem primeru je prevladalo stališče, da bi morali ohraniti tisto pozitivno, kar je agencija za upravljanje razvila, da bi bilo potrebno v prihodnje še bolj ločiti upravljanje z državnimi deleži od interesa političnih strank. Na drugi strani pa je bilo predstavljeno tudi stališče, da bi oblikovanje celovitega državnega holdinga imelo za posledico nezmožnost zadolževanja tistih delov slovenskega državnega premoženja, ki bi sicer lahko bili poslovno uspešni in ki bi bili lahko nosilci razvoja ob združiti vsega skupaj pod eno kapo, pa bi postal ta kreditni potencial enak ničli. Obravnavali smo tudi zaključke posveta o sodelovanju civilne družbe z upokojenskimi organizacijami na lokalnem nivoju v interesu zagotavljanja višje kakovosti življenja starejših generacij kot eden izmed problemov, ki kaže na to, kakšni formalisti znamo včasih biti, se je izpostavil tudi problem pridobivanja informacij o imenih in naslovih ljudi, ki so v težavah pod opravičilom zaščite osebnih informacij so tukaj pojavljajo veliki problemi, ki kažejo na to, da včasih dobro zamišljenih zakonov in delokrogov agencij ne znamo uporabljati v dobro državljanov Republike Slovenije.